koalicija se ni strinjala, da bi sejo odnosa nadaljevali tudi v času seje državnega zbora, zato se moramo namreč vsi strinjati oziroma mora biti soglasje vseh, kar pa strani koalicijskih poslancev ni bilo. Tako da smo prekinili tako zaslišanje direktorja OVSA, gospoda Matijeviča, kot tudi zaslišanje načelnice generalštaba Slovenske vojske, generalinje Alenke Ermenc. Torej, kaj boste zaslišali in nadaljevali? Kakšne so zdaj, to so bile zadnje zaslišanje? Kje smo zdaj v postopku ugotavljanja, kdo je tukaj kriv bil? Zaslišanje se bo nadaljevalo v ponedeljek, 8. julija. Kar je bistveno, je to, da je načelnica v sicer samo 8-minutnem pričanju povedala, da pred 3. aprilom 2019, ko je OVS deloval na vrhniki v vojašnici, ni podala kazenske ovadbe in s tem so se potrdili sklepi Komisije za nadzor obveščevalnih in varnostnih služb, da OVS ni imel podlage, da bi uporabljal policijska pooblastila. Kajti delovali so na podlagi prve alineje, to jim ne daje policijskih pooblastil, policijska pooblastila jim daje druga alineja in tudi po tej drugi alineji, kjer piše, da lahko to uporabljajo, ko gre za kaznivo dejanje, da preiskujejo kazniva dejanja, ni šlo, ker načelnica ni podala kazenske ovadbe. Torej, ker kazenska ovadba ni bila podana, OVS ne bi smel delovati po členu, ki jim daje policijska pooblastila. Vse, kar je povedal direktor Matijevič, je povedal to, da še vedno ustraja na svojih izjavah, da so delovali zakonito, komisija pa stoji na stališču, da so sklepi, ki smo jih sprejeli, tisti pravi in da je OVS deloval nezakonito. Kakšne možnosti pa še imate glede nadaljevanja razen teh zaslišanj? Zdaj moramo počakati na 8. julij, da bomo videli, kaj bo povedala načelnica, ker do vprašanj sploh nismo prišli, niti do neke vsebine nismo prišli. Ona je samo povedala, da ni pred 3. aprilom vložila ovadbe, to je vprašal predsednik Tonin. In pa seveda obstajajo še številna vprašanja tudi za direktorja OVS Matijeviča, nekatera so si tudi nasprotujoča v zvezi s tem, kar je tudi zapisano v magnetogramu, se je pa je pričal generalštab agencije. Zadnjič ste omenili tudi te dokumente, ki so zdaj prišli na dan v zvezi s 120-metrskim kalibrom in tako dalje. Zdaj gospod Rjavec pravi, da on nikoli podpisal tega, da se bo to uporabilo, to izjavi povedal, ampak da zgolj, da Američani to imajo s sabo. Ne? Tako, to je tako, kot če bi jaz jutri potem pri interpelaciji rekel, minister je bil napisan na seznamu, ampak je si mislil, da bo minister samo tukaj prisoten, ne pa da bo tudi govoril o interpelaciji. Skratka, tisti dokument, ki je bil tudi objavljen na 24 ur, tam jasno piše ameriška vojska, katera brigada bo sodelovala in pa slovenska vojska, katera brigada bo sodelovala ob podpori 60 mm. Minometrov. To se pravi, omejitev za slovensko vojsko 60 mm, omejitev za ameriško vojsko ni. Notar je pisalo v tem dokumentu, da je 120 mm minomet. Zdaj, to so res sprenevedanja, da minister Rjavec reče, jaz sem mislil, da bo minomet samo tam, ne bodo ga pa tudi uporabljali. Ne? Skratka, to kaže na to, kakšnega obramnega ministra imamo in da mu je res že zmanjkalo argumentov, da brani te svoje laži. Je pa zadeva taka, če ti nekoga pooblastiš, da podpiše v tvojem imenu, kar je polkovnik Rode naredil, je jasno, da je kriv Karel Rjavec. Polkovnik Rode tega brez navodila ministra Rjavca ne bi podpisal. Kaj pa, gospod Matijevič, kakšna pravzaprav je vodna zgodba? On ustraja, da so ravnali v skladu z vsemi pravili. Ja, on ustraja, da lahko uspočne, kar pač želi početi. Minister in načelnica zdaj zahtevata meni, da se omakne stopnje zaupnosti in iz današnjega zaslišanja, pa namerajate to narediti? O tem se še nismo pogovarjali, dvomim pa, da bo zapisnik napisan tako hitro, glede na to, da je mislim, da tudi na prejšnjem trajalo kakšne dva dni, da je bil zapisnik narejen. A zdaj to v bistvu pred jutrišnjo interpelacijo, zdaj torej nimate nobenih konkretnejših zadev, skupaj na kateri še lahko karkoli, ne vem, mogoče spremenili še kaj povedali, tako, kar se že ne ve. Glede, če je koalicija odločena, da minister Rjavca za vsako ceno obrani, potem mi lahko prinesemo še ne vem kakšne dokumente, ki bodo ministra obranjevali, pa pač interpelacija ne bo uspela. Če bo minister slučajno zahteval, da se seja zapre, ker bo govoril o zaupnih dokumentih, ne vem sicer, kateri bi to lahko bili, verjetno to poročilo OVSA strani 12. aprila,
Potem bom jaz zahteval, da prinese zapisnik kolegija, kjer jasno piše, da je bil prisoten tudi brigadir Škrbinc in da je tam naročil, da se po 23. uri ne sme streljati s težkimi kalibri. Po mojih informacijah takega zapisnika ni, po mojih informacijah brigadir Škrbinc na takem kolegiju ni bil in če bo minister operiral z nekimi dokumenti, potem naj prinese vse dokumente, vključno s tistimi, ki njega obremenjujejo. Če vaš politični občutek pred jutrišnjo interpelacijo lahko uspe, ali mislite, da je koalicija tudi z podporo levice dovolj trdna? Težko je karkoli napovedovati. Zdaj, strani različnih poslancev sem dobil namige, da bi seveda, ukolikor ne bi bilo pod vprašajem, ali vlada ostane, ali vlada pade, zagotovo podprli interpelacijo. Še posebej pa bi jo podprli, če bi bilo glasovanje tajno. Ampak ni, ne? To bomo videli jutri. Ne bi pa upali napovedati končnega izida? Ne, ne upam napovedati na izida, niti ga ne želim. Lahko mi poče samo v enem stavku, čim krajše, zakaj mora Karlo Erjavec oditi? To, kar boste jutri razpravljali o prostoru celo. Zaradi integritete delovnega mesta, ministra za upravo.